Ne bojo. Ne bojo, to je vse v redu, ti moraš zdaj tistih 25-26 evrov plačati. Delate s plačo robo. To je vse, kar imaš narediti. Ja, saj si verjetno ne dal. Ja, to je vse, kar je za narediti. Sigurno, vse sta bila včeraj tam pa sta uredila. Zdaj, to je to.